Živja, jaz sem Nina Hudej, sem soustvarjalka festivala Grounded. To je festival elektronske glasbe, kritične misli in aktivizma v Ljubljani. Sem tudi soustvarjalka kulturnih prostorov Pritličje in pa po novem tudi bara Cukrarna in pa sem tudi glasbenica. Grounded v bistvu predstavlja neke najnovejše smernice v elektronski klubski glasbi in pa obenem osvetljuje neke družbene probleme. Torej vsako leto je neka tema, ki jo osvetlimo in v bistvu jo združujemo z nekimi aktivističnimi engagementi, ki izidejo iz tega festivala. Obenem pa seveda se pač ukvarjamo tudi z glasbo, torej z elektronsko glasbo, s klubsko glasbo, z eksperimentalno glasbo in v bistvu združujemo ta dva segmenta. Ni zelo pogosto to, da se v nekem festivalu združuje neke zelo politične teme in obenem klubska elektronska glasba. Sigurno so neki novi vzniki v glasbi, zmeri kažejo neke nove smernice v glasbi sami in seveda tudi v nekem političnem razmišljanju, v nekem spreminjanju družbe same. Torej, bolj ko se glasba odmika od nekih trendov in smernic, bolj ko išče neke nove svoje poti in smeri, obenem seveda jih išče tudi znotraj družbe, torej znotraj politične ureditve, znotraj sistema, v katerem živimo. Neke nove usmeritve v glasbi so zelo prepletene tudi z nekimi novimi idejami o soustvarjanju same družbe. Sigurno je v bistvu kar zalogaj, kako v bistvu združiti neko politično aktivno populacijo z neko klubsko aktivno populacijo, ampak ravno to je v bistvu naš namen. V bistvu aktivirati ljudi, ki jim je glasba oziroma zabava oziroma rave ali kakorkoli nek način življenja in da obenem dojamejo, da v bistvu vsaka taka stvar zelo politična in da so obenem se aktivirajo tudi na tem aktivističnem področju. In obratno seveda, torej, da ljudje, ki jih zelo zanimajo politične teme, ki so involvirani v vsakodnevni aktivizem in v politiko, da razumejo, iz kje vznikajo novi trendi, kje so nove subkulture v glasbi, da spremljajo nove glasbene trende, ker seveda iz teh novih glasbenih trendov ne prihajajo samo nove glasbene usmeritve, novi žanri ali kakorkoli, ampak se pač ustvarjajo tudi nove ideje za samo družbo. Mislim, da je glasba v bistvu od nekdaj politična in da je veliko prostora za aktivizem znotraj glasbe. To tudi vidimo, da v bistvu aktivizem oziroma pač neke politične agende znotraj glasbe nikoli ne zamrejo. Mogoče se samo spreminjajo forme ali pa fokusi nekih problematik. Ne bi rekla, da pač glasba postaja manj politična. Mislim, da v bistvu je precej politična že skozi vso zgodovino. Spreminjajo se fokusi aktivizma, spreminjajo se vprašanja pereča. V 70-ih so bila razredna vprašanja zelo aktualna. Zdaj se pa recimo veliko ukvarjamo znotraj pač klubske elektronske glasbe z nekimi identitetnimi vprašanji. Politike identiteta in pač varnosti prostorov in vključenosti žensk, vključenosti trans, LGBT, IQ plus oseb v teh prostorih. Torej vsaka glasba je politična, ker je že reprezentacija glasbenikov politična. Torej, če je raznolika reprezentacija, je to že političen statement. Fokus, po mojem, se spreminja, aktivizma, je pa vse skozi prisoten. Vse skozi je prisoten v glasbi. Gre pa za zelo veliko diverzitete v sami glasbi, iskanje novih zvokov, samplanju raznih zvokov, ki si jih lahko zamisliš. Torej tudi ta DIY, iz česar je punk izšel, je v bistvu prisoten danes zelo v elektronski glasbi. Torej to, da vsak, ki ima računalnik za 100 evrov, ga lahko priklopi in dela glasbo. To je tudi nekaj, kar v bistvu lahko opolnomoči ljudi in jim da možnost. Tudi sam to dejstvo je aktivizem. Ta v bistvu svoboda in dostopnost ustvarjanja glasbe. Jaz punk ne dojemam samo kot žanr. V bistvu dojemam punk širše. Zato bi težko rekla, da je klubska elektronska glasba bolj politična od punka, ker je v bistvu punk širši pojem kot samo neka žanrska usmeritev. Punk je v bistvu način življenja, tako da je lahko tudi klubska elektronska glasba punk in obratno. Punk je klubska elektronska glasba. Punk's not dead.